V ta namen bodo julija vrata Kočevskega Roga na široko odprli, saj pripravljajo kar 17 večinoma brezplačnih dogodkov, ki so jih skupno poimenovali Poletje v Kočevskem Rogu. Kočevskega Roga nismo znali ponuditi obiskovalcem v dovolj visoki stopni, v dovolj veliki meri. V Kočevskem Rogu sicer delujejo različni zavodi, muzeja in društva. Med temi društvi ni pa nobene, da rečem, te produktivne povezave, nobene skupne zgodbe, tako da smo začutili v tem neko priložnost. Ne. Iz te nepovezanosti je išla zamisel, da naredijo nekaj skupaj, še dodaja Hudoklin, ki je potek dogodkov predstavil v bližini opuščene partizanske bolnišnice Jelendol. Gre za neke takšne, da rečemo, vsebinske drobne zgodbe, ne, od ne vem, Hojega medu do partizanske bolnice, do skrivnosti življenja polha, do zdravilnih zelišč. Cilj je privabiti čim širši krog ozaveščene javnosti, ki si želi ta prostor spoznati na poglobljen način. Med drugim se bodo obiskovalci lahko udeležili tudi fotografskega izkustva, ki ga pripravlja fotograf Borut Peterlin. Moj fotosafari je en mehen delčič v mozaiku tega roškega poletja. Se pravi, mi ne bomo iskali, kljub temu, da je Kočevski Rog zelo znan po medvedu, volku, risu, mi ne bomo iskali te velike zveri, ampak bomo bolj gradili na izkustvu. Niz dogodkov želijo naslednje leto še nadgraditi, med drugim bi radi uredili opazovalnico za medvede.